Dobro jutro, moja Slovenija. Dežela ljudi z vizijo. Dežela, ki je svojim znanjem, trudom in delom poslala v svet najboljše in najlepše sanje. Kjerkoli že ste in kamorkoli greste, vam prvič v zgodovini Dormea omogočamo edinstven 20-odstotni popust na vsa ležišča Dormeo. Naš ponos, ki ga poskušajo kopirati tudi v Sloveniji, je ležišče Dormeo iMemory Silver 4 v 1. Naše iMemory Silver ležišče je vrhunsko zato, ker smo jedro ležišča sestavili iz mehkejše in trše strani, ki jo lahko doma obračate sami glede na počutje in spalne želje. Bonus je tudi v sami prevleki ležišča, ki ima na eni strani dodano plast spominske pene, na drugi pa je nima in tako imate še dve dodatne možnosti, da povečate ali zmanjšate trdoto svojega ležišča. To je Manca. S partnerjem živite v Avstraliji. V Avstraliji, če hočeš, recimo, ležišče dobiti, da je kvalitetno, stane okrog 3 do 4 tisoč dolarjev. Jaz sem rekla, enostavno, jaz hočem svoj Dormeo. Jaz nisem doktor, da bom zdaj rekel, to pa to mi odgovarja. Ne? Ampak me enostavno odgovarja, ko se uležem, mi odgovarja. Enostavno začuteš to. No? In ko se jaz uležem gor, je to to. Ne? In tudi ženi jutros imajo, vsi imajo, ne? Veš, in vsi, lej, spimo ko hrčki, ne? Tole je Ivana. Če smo v Poljski, pa na dobrem ležišču, pa potem dobro funkcioniral. Zame je edini Dormeo. Dormeo zame res eni in edini, ne? Ne glede, kje sem. In živjo, sem Ance, prihajam iz Avstralije in Dormeo je zame edini. Pokličite nas in se pridružite naši nekaj milijonski družini Dormeo v Sloveniji in po svetu. Poiščete nas lahko tudi na spletni strani dormeo.net, obiščete v naših prodajalnah ter pri naših partnerjih po Sloveniji. Kjerkoli. Zame edini. Dormeo.